Pozdravljeni. V spremenjenih razmerah, ki smo jim priča, predstavljam poglede geomantije do izzivov in izobraževalni program za to obdobje. Odzivamo se vsi z izrazitim zanimanjem, kako preseči prisotne pasti in lastne omejitve, da sežemo čez okvir, ki je zastarel. Na podlagi zanimanja zadeli dovolj informacij in pojasnili, kaj se danes dogaja vezano na težišče ukrepov PCT, ki ga prevzemajo okoliščine tega časa, in na podlagi zanimanja za preobrazbe do zdravja, bivanja in soustvarjanja, vam predstavljam drugi del prispevka Učenje jesen 2021. Tokrat podrobneje opisujem značilnosti dogajanja in program geomantija Rosetta oziroma kozmogram. Nahajamo se v zanimivi, dramatični in drastično potencirani koordinati življenja. Menja se in ima drugačen vzorec, Rosetto in arhetip za preobrazbo. Tega velja najprej prepoznati. PCT ukrepi nas postavljajo v izziv po novem mreženju, delitvi razvojnih informacij, delovanju v podpornem okolju in izobraževanju za spoznavanje naloge tega časa in učinkovito urjenje nove veščine. Zunanje razmere velja ponotranjiti, se na novo osrediniti v sebi in razvijati pristope, ki ne nasedajo na provokacije in negativnosti aktualnih razmer. Preobrazbo velja pospešiti in potencirati do te mere, da se umesti v novo postavitev energijsko-informacijske rozete tega časa. Vsako obdobje ima astrološko in geomantijsko, antropološko in duhovno gledano svoje zakonitosti, značilnosti in konstelacije razvoja. Vzorec določenega obdobja se kaže kot karakteristika vedenja v okolju, med ljudmi v družbi, obnašanjem sistema, vplivi duhovnega ozadja, socialnega stanja in kulture, stanja zavesti in evolucije Zemlje. Kljub izrazito negativnim parametrom tega četrtega vala korone in PCT ukrepov, ni zaostajati v take vrste poziciji interpretacije. Pasti temne plati tega obdobja lahko zatemnijo sliko celote. Dobro vemo, da je zunaj povezano z znotraj. Ta intenzivna soodvisnost je odločilna. Seminar Geomantija Kozmogram se posveča reševanju tovrstnih zapletov, ko je razvojni vzorec pri razumevanju in delovanju porušen, zmeden ali negativiziran. Takrat se udeležencu pomaga z mentoriranjem do življenjske situacije, ki se je zapletlo med zunanjim in notranjim, odpravljanju ovir in blokad, osvobajanju svojega potenciala in kreiranju svojega kozmograma življenja. Ključno merilo našega napredovanja je izboljšanje počutja, zadovoljstva, pristnosti, stika z naravo in domovanja. Sledi nadgradnja napredovanja z izboljšanjem učinkovitosti v delu in odnosih. Odnos do sebe je v korelaciji z odnosom do sveta. To delamo kot projekt osebne spremembe na seminarju. Smo v času, ki stopnjuje pritiske in preobrazbe. Opozorila, ki so stran poti, so očitna že od prvega vala korone. V analizi biopolja okolja se temu posvečamo tako kot pri bioterapiji človeka. Kako so navzoče blokade, kje so vzvodi za sproščanje energije, doseganje zaščite in regeneracije. Kakšne motnje so prisotne v okolju, da se vzorec negativnosti ponavlja. Kje je temeljni vzrok za to in kaj ga prikriva, da se množici odmika iz zavesti? Kaj narediti pri sebi, da se primerno ponotranji in najde svoje novo težišče v vitalnost in učinkovitost?
kakšno je ključno sporočilo tega časa in izobraževanj geomantije. Učimo se abecedo spoznavanja stanja v svetu in sebi, beremo govorico prostora in narave in znamen zemlje za svoj in skupni duhovni razvoj. Kaj pomeni se duhovno razvijati? To pomeni vzdrževati zavedanje o toku življenja, prepoznavati slepila in iluzije in priložnosti za spremembe, ustvarjanje in odpiranje potencijala za skupno dobro in skrb za naš skupni dom, za naše okolje bivanja. Brez skrbnega odnosa do zemlje ne moremo biti utemeljeni v zdrave interakcije. Zato je izobraževanje geomantije odpiranje skupni duši bivanja, ki inspirira in krepi zdravje. Seminar geomantija Kozmogram aktivira nove načine za našo uspešnost preobrazbe. Lastno rozeto razvoja povezujemo z univerzalnim vzorcem razvoja. Rozeta je pojem poznan v sveti geometriji, tega uporabljamo praktično kot izdelavo svojega znamenja razvoja za umestitev v svoj dom. Rozeta je urejen, usmišljen in uravnotežen, skladen slikovni zapis razvojne informacije. Enači se z mandalo. Vsi imamo v sebi in v svojem domu razvojni potencial prav za ta čas in prostor, ki ga velja prepoznati in vzpostaviti v funkcijo. Kultiviranje svojega doma z rozeto oziroma kozmogramom izboljša biopolje našega bivanja in odpre nov duhovni stik z verom zaščite in dovzetnosti za dušo doma. Tovrstni geomantični tečaj ni primeren za tiste, ki imajo odpor pred spremembo in nočejo ta odpor odpraviti. Odpor je del procesa, ni pa primerno, da dominira. Postanemo sužnji inercije, lenobe in splošne apatije. Seminar je primeren za udeležence, ki hočejo spremembo v sebi, najbolj pa je primeren za tiste, ki stremijo k holistični spremembi samega sebe. To pomeni vključiti skupaj vsa področja svojega življenja, potem uživamo v novostih, ustvarjamo in sledimo kompasu za prilagajanje na nove koordinate tega časa, tako da odpor in senco koronadrame preobražamo v raziskovalnost, spoznavanje nezavednega in skrivnosti zemlje.